Prisrčen pozdrav. Danes je petek, januarja 24. Malce neprijetno mi je, da takole video snemam, ampak jih moram. Moja moralna dolžnost je, da posnamem nekaj, kar pač mora biti posneto. Ne vem, ali sem rojen pod srečno zvezdo ali pod nesrečno zvezdo. Pogosto se počutim, kot da me hudič spotika. Hkrati pa vem, da imam nek privilegij, ker opažam ene stvari, ki drugi ne vidijo ali pa ne vidite. Ne, zaznavam stvari, imam nekaj znanja, imam neko pamet. Drugim so določene stvari skrite, jaz jih pa opazam. Dano mi je, taka je očitno moja usoda, da pač moram, imam neko mesijansko vlogo v tej naši družbi, par stvari povedati. Zdaj pometal sem pred svojim pragom, v športu sem počistil, kar je bilo treba povedati, počistil. Rekel sem Bob, potem sem pa zajadral še na druga področja, kritično mislim, tudi politiko analiziram s tem miselnim orodjem, ki se mu reče psihoanaliza, sem dlje odskočim, več vidim, ker pač treba imeti neko miselno orodje in psihoanaliza je v osnovi zame predvsem miselno orodje, s katerim lahko povem določene resnice, spoznanja, s predpostavko, da je spoznanje mogoče. Ne? Obnašam se, kot da je spoznanje mogoče. Pa vem, ker sem spoznavni skeptik po neki filozofski orientaciji, ne? Da je nemogoče vedeti. Ne? Vem, da nič ne vem, pa tako naprej. Ne? Marsikaj pa upam povedati na glas. Imam neko parhezijsko neustrašnost v sebi. Ne? Govorim tudi o stvareh, o katerih drugi molčijo. Ne? Ker se držim načela, treba je na glas povedati tisto, o čemer drugi ne upajo govoriti. Pa to še objavim, napišem, javno govorim, posnamem takle video. Potem to izrečeno doni, odmeva, po celi Sloveniji. Tudi v tujini bi lahko odmevalo, če bi v angleščini govoril. Sam zdaj nisem v angleščini tako močno, pa mama me imela rada, za fotra si bil car, ne rabimo spet v tujini. Ne rabim. Bilo bi mi pa toplo pri srcu, če bi tudi v tujini se dober glas širil deveto vas. Ne, tale, moj spoznavni glas. Nisem pa bolestno obseden s tem, kot so nekateri, ki hočejo uspeti v tujini, ali pa so tudi uspeli v tujini, ne, Žižek. Zdaj nekoč, po moje, bom odmel tudi v tujini, ne, ampak moram najprej umreti, da bom te prvi tukaj v Sloveniji malo slaven, ne. Zdaj nekateri me razglašajo, da sem postal slaven, ne, Lev Krev, da sem postal slaven v Sloveniji, prepoznavam potem, da razglašam ženski šport kot nek tujek v športu. O tem Kreftovem predavanju iz oktobra 2013 nameravam danes govoriti v tem videu posredno. Zdaj, začel bom pa takole, ne? Nazadnje sem ob teh zmagah neke prevc nekaj pikrega, pikantnega, nepotrebnega, po moje, ne, ker si sam nek grob kopljem, če smem tako reči, ne. Sem tvitnil o ženskem tem smučanju, komentiral njene zmage, komentiral, kako te zmage učinkujejo na njene brate, na harmonijo, njene družine Prevc, mislim na to osnovno družino, ne ravno družino Petra Prevca, ker ima že svojo družino, ne, ali mi je bilo tega treba. Ne.
Mislim, ni mi bilo treba, ampak moja moralna dolžnost je, če sem pred 30 leti zastavil nekaj in potem se družba tako specifično, da ne rečem čudno, obnaša, ko dojema te uspehe ženskega skakanja ali pa tudi v drugih športih, recimo, da kakšno ne rečem. Ne nazadnje sem tolo knjigo napisal 2001. leta, kjer sem se to razložil, pa že prej, mislim, to 6, 7, 8 let prej sem začel govoriti o tem ženskem športu, ne. Tam na Twitterju me masakrirajo, vsak dobi tisto, kar mu pripada in tudi, če mene masakrirate, pa masakrirajo, mi pač to ne more doživega, ker sem več hudega že doživel, kot je tole linčanje na Twitterju. Zdaj, jaz sem rekel, da teli brati doživljajo nek kastracijski nemir, ne, tale brat Cene, ki je nehal skakati, je že po svoje, ne, ko končaš športni kariero, je na nek način simbolno kastriran, že tako ni bil tako uspešen kot njegova dva brata, zdaj se mu je pa zgodila pa še sestrca, ne, in se je predčasno pač umaknil, tle sta zdaj Domen in Peter Prevc, ki padata v senco, svoje sestrice, je še najstnica, ki jo kastrira na simbolni ravni, zdaj kaj starši doživljajo, si jaz lahko samo mislim, oziroma ne, da si mislim, ne, zdaj, če sta malo čuječna, vem, v kakšni stiski so starši, ko gledajo svoje sinove, kako jih sestrca premaguje v njihovi športni panogi. Zdaj, tole govorim seveda o simbolnih procesih, o političnih, torej, to je psihoanalitična terminologija, oziroma teorija. Zdaj, kaj so simbolni procesi, sem v svojih podcastih stokrat že povedal, ne. Kraljevsko pot do simbolnega, ne, predstavljajo sanje. Za sanje Freud govoril, recimo v kontekstu skokov, ne, da se vse, kar se v sanjah podaljšuje, recimo bički se podaljšuje. Zdaj mi se rekel, skoki, ki se podaljšujejo, ne, so simbol erekcije oziroma moškega spolnega organa. Ne. Dolge stoječe, skoke ali palete imajo moški, spoštovani, ne, prizadeti, ne, ali pa občestvo. Najdaljšega stoječega ima moški. Zato so ženski skoki, ki so se 10 let nazaj prijeli v tej naši kulturi, srednjeevropski, tudi japonski, da ne, Sara Takanashi, ki reže. Vete, to je simbolni disonanci z diktatom genitali. Ne. To niso retorične fraze, spoštovani. To je dejstvo na realno-realni bazi, ne, v realno-realnem, v primarnem procesu, kot bi rekel Freud. Ne. Zdaj, kaj je fenomen kastracije? Kaj je kastracijski kompleks, kastracijska bojazen, kaj je Oedip, kaj je seksualnost po Freudu, ne? Kaj je libidinalnost. Ne? To ne bom zdaj šel v čisto vse detalje, moram pa povedati, da ne govorim na pamet, ne? Tole, kar govorim. Ne? Zdaj, tudi jaz imam neko klinično prakso, da se ukvarjam s psihično pripravo športnikov, da sem imel tandeme bratov in sester v psihični pripravi in kadar sestra kastrira, brata je konc sveta za brata, pa za starše tudi, na neki točki tam nekje skeli v nezavednem, ne? Če se v kurčanju punca bolj znajde kot njen brat. Zdaj, delal sem tudi med sorojenci, ne? Recimo, Ilka ima sestro Doro, če se ne motim, je bila Dora najprej svetovna prvakinja v telemark smučanju, ne? Starejša sestra. Tlele imam moja sošolka, ima sina, sicer se je Darja pisala Brinar, zdaj se piše Brečko, njen sin je Mišo Brečko, ne, nogometaš, desni bek reprezentance, na svetovnem je bil,
Pa je pa še Mitja Brečko, ta je malo starejši, ne? Dva brata, košarkaš je bil Mitja, izjemen talent, tudi v fuzbalu. Pa tele, brata, če sta doma, ne, čez, ne v Žalcu, Šempetru, Udrih, foter me je imel telovadbo, pa obstaja Beno Udrih, pa samo Udrih. Jaz te zgodbe poznam. Ne govorim na pamet, kaj pomeni, ko neka prevc zasenči, ne, beri, simbolno kastrira svoje tri brate. To ni tako enostavno za harmonijo v širši tej družini, pri prevčevih. To bo ven usekalo nekoč, ampak pustimo, da nacija uživa, ne, v tej simbolni disonanci. Moja psihoanalitična specialnost, ko sem pometal pred svojim pragom v športu, ne, s tem nesojenim doktoratom, ne, pa še z vsemi teksti, ki sem jih že prej napisal, ne, pometal sem pred svojim pragom. In moja specialnost je bila, zaslovel sem, kot je rekel Kreft, v Beogradu, oktobra 13, ne, ravno s temi razlikami v športu, ki sem jih razložil skozi vse te psihoanalitične koncepte. Ne. Leta 1995 sem tle za strokovno revijo Šport, to ni nek časopis, to je strokovna revija Šport, ki ne vem, že 60 let ali koliko izhaja v Sloveniji. Sem napisal tekst Moški in ženski šport pod drobnogledom teoretične psihoanalize. Celo v angleščino je bil preveden, ali vsaj abstrakt. Male and female sport under the microscope of theoretical psychoanalysis. Ne? 30 let nazaj je bilo to, sem jaz to napisal, leta 95 objavil. In takrat sem že vse povedal in moja moralna dolžnost je, da povem tisto, kar mora biti povedano. Ker je to del moje osebnostne strukture in epistemološke pulzije, da ne rečem želje po spoznanju, ki jo čutim v sebi. Ne? In moralno prav je, da nekaj pove nekdo, ki si to upa povedati in ki to ve. Ne? Jaz to vem, da je to tako, pa še upam si povedati. Ne? In zdaj med drugim sem jaz bil v osnovi deklariran kot modrec, kot filozof, filozof športa. Pred 30 leti sem veljal za tako rekoč filozofa športa, ne psihoanalitika športa, filozofa športa. Pozneje se katedra za filozofijo športa ustanovila zaradi mene, ne? In mojih tekstov, ki sem jih objavljal, ne? In imam to ljubezen do resnice in moram povedati tisto, kar vem. Greh bi bil molčati. No, naj razložim širši kontekst, zaradi katerega danes snemam ta video. Namreč 23. novembra mislim, da je bilo neko srečanje nas športnih filozofov. Imamo društvo, Slovensko društvo za filozofijo športa, že dobrih 20 let se mi zdi, da deluje. Deveti tradicionalni kolokvij je bil. Jaz sem bil na vseh teh kolokvijih, edini mislim, da na vseh, tudi na devetem, ampak za devetega sem malo dvomil, ali bi šel ali ne bi šel, pa sem se nekako odločil. Vedel sem, da bo burno, namreč nameraval sem predstaviti kritiko Herberta, Bernarda Herberta Suica, kritiko Murna, njegovega Murna, knjige iz leta 1979, Grasshopper. To kritiko sem želel prikazati, jo argumentirati skozi psihoanalizo. Zdaj, tisti, ki športa v resnici ne razumejo, pa bi se radi šli filozofijo športa, niso znali, po mojem videnju, po mojem mnenju, ločiti zrno od plevela. Slišali so v tujini, v teh športno-filozofskih logih, da je knjiga Bernarda Herberta Suica, Murn, Grasshopper, kobilica sicer to pomeni, ampak mi ga prevajamo, Mitja Uršič je tako prevajal v Murna.
v tujini so slišali, da je to dobra knjiga, da je to fundamentalna knjiga za filozofijo športa. Ne? Jaz sem pa to bral, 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 malo Morgan je to, kakšna odmevna, pomembna, branja vredna ali pa prevoda vredna knjiga, ne? Malo Morgan, ne, ni. Mislim, jaz toliko vem, da tisti, ki pa ne prepoznava, da je ta knjiga v resnici slaba in škodljiva, popolnoma nepomembna, ker je nek basenski roman, ne, tisti ima Dunning-Kruger efekt, tako malo vedo o športu, tako malo čutijo šport, tako malo so prežvečili vseh teorij, ki jih je treba prežvečiti, da šport sploh štekaš, da so tega Murna po nepotrebnem kovali v zvezde, ne. Moje videnje je pa pač drugačno in greh bi bil, če bi bil tiho, glede na to, da sem, mislim, zdaj, če sem alfa in omega filozofije športa, te titule si ne bom dal. Zagotovo pa sem en odmeven pionir slovenske filozofije športa, pa če je to komu prav ali pa ne, ne. Moje videnje je pač kritično. Ta knjiga je zame v tem športno-filozofskem smislu nepomembna, nepotrebna, prenapihnjena, celo škodljiva, ker če študenti dobijo namig, da je to zdaj treba prebrati, to je pa fundament filozofije športa, gre to brati in kupijo bučke ali pa plevel, pa mislijo, da je ne vem, ko je zdravilna rožica, nič ni od tega. Ne. In jaz sem to seveda tam povedal, rekel sem Bobu Bob, užalil vse tiste prisotne, ne, znalce ali pa neznalce, športne filozofe, ki so ali pa bi to radi bili. Jaz sem se tam pač udarno razgovoril, se opravičeval. Zdaj, ta video je bil sneman, ne? In vse je dokumentirano, sem nočil pa to objaviti, ne? Jaz sem posredno dejansko degradiral, osmešil, po svoje ponižal. In se opravičujem, sem se jim opravičil, ponižal tiste, ki so svica njegovega Murna kovali, ampak ga še kujejo v zvezde, ker so to slišali, da to morajo, ne? Da si to svit zasluži, da je to fundament filozofije športa. Ne? In tako so govorili tudi v slovenskih medijih, ne? Mainstream medijih, recimo na nacionalni medijski hiši, na RTV, mislim, jaz sem tole ujel, ali celo na televiziji, predvsem pa na radiju, Leo Kreft je to orgazmiral, ki je govoril o tej knjigi. Ne? In potem se je pa zgodil ta moj referat, moje predavanje, ki se zdaj ne sme objaviti na uradnih straneh, YouTube kanalu Philosophy of Sport, tega slovenskega društva za filozofijo športa. Vsa predavanja so bila snemana, razen mojega pa zdaj ni na tem YouTube kanalu. Zdaj bom pa operiral z imeni. Jaz sem že rekel, da je Lev Kreft v ozadju, ne, ki je bil na stara leta bil rad pa filozof športa, ne. Vse življenje se je pa z estetiko ukvarjal, filozofijo, estetiko, pa seveda politiko. Mislim, da je bil poslanec, kandidiral za predsednika države, ne, pa mu tam ni rata ali bi pa kar naenkrat preskočil na šport. Torej, prvi vrsti je tale prvi grešnik v mojem videu Jernej Pis, ki je predsednik tega društva že dolga leta. Prej ne vem, če je bil, ali bil Hosta, kdo je bil. Lahko da je bil Kreft, ne? Mislim, jaz se ne spomnim vsega tega, sem pa vse skozi nekje prisoten tudi v tem društvu. Jernej Pisk ga je obudil, to društvo, super, se mu da čestitati, veliko dobrega je naredil, imel tudi dobre referate, ne? Ampak klecnil je pa pod Kreftom, ne? Ker Kreft se je pa zdaj vsosil se še v te mednarodne vode preko Matoš Kerbič, to je hrvaški filozof športa, ki je bil na tem kolokviju in je hkrati zdaj postal predsednik Evropskega nekega združenja za filozofijo športa in ima kar neko moč, vpliv.
Ampak vsi nekje v tem kreftu zdaj nekaj vidijo. Ne? Zdaj bom pa jaz povedal, da ta kreft je požupr plavu, filozofijo športa, ki smo jo drugi zastavili. Ne? Mislim, sorry, ker sem kritičen. In o kreftu bom spregovoril v nadaljevanju, zato ker je kreft tudi zdaj predal vajeti v roke na filofaksu, kjer je tudi neka filozofija športa se zdaj dogaja na pobudo krefta, vse mu lahko ploskamo. To je prevzela zdaj Olga Markič, nekoč je malo košarko igrala, ne vem, košarko je verjetno tudi kreft malo igral, če je Levi Horok napisal, ali ima pa samo zelo rad. Zdaj, Olga Markič je med mojim predavanjem zapustila je moje predavanje, protestno, ne, ker sem tudi omenil, da je ona Slavku Jeriču kovala v zvezde svica, ne, pa sem rekel, tale svic, nisem rekel, da je pol pizde mrzle vode vreden, ne, mal drugače sem to povedal, konstruktivno kritiko sem dal, ne, Olga Markič zapustila. Seveda tudi zato, ker sem žensko košarko obelodanil na način, ki ni bil ljub, ne? Kljub temu, da sem jaz zelo za žensko košarko, inštruiram tam Grgiča, bivšega selektorja, investiral sem kot tisti, ki je dajal denar slovenski, torej trbovski košarki, da je zacvetela na slovenskem športnem prizorišču, ne? Tudi Niko Barič sem pomagal financirati kot odgovorni za šport. Ne. Na tem kolokviju se je na trepalnici metal pa z glavo zid zabijal Marko Uršič, ne. Ta je tudi ves vesel, da zdaj mojega referata ni na YouTubu. To je besnel tam, to je bil. Jaz sem se opravičeval, da to moram povedati, on se je pa zapodil v mene kot svinja v buče. Sam zato je prišel na predavanje, pa samo na mojem predavanju je bil, da si je tem lajšal dušo z besom. Ne? In potem tudi družno dosegel, ne? Kot prevajalec, da si bo Mur nakovalo v zvezde. Ne? Jaz sem pa rekel, da tale Mur je vse skup nič. Skratka, Uršice je tolkel po prsih, ne? Da je prevajal, da je to Platon. Filozofije športa, da je suic Platon filozofije športa. Mislim, jaz ne vem, s čem se je ta človek ukvarjal, pa je pa tudi mene bral, ne. Zdaj pa Bobu je treba reči, Bob, jaz sem v življenju veliko dreka požrl, ki so ga drug nasral. Potrpel sem marsikatere krivice, ki me bolijo še danes. Odrekel sem se doktoratu, ker so Ljudje Bitrovci mene kastrirali, ne, niso mi pustili zagovarjati 2001. leta tega doktorata. Zdaj olepševati stvari ne morem, ne želim, nočem. In stegnil sem jezik tudi v kontekstu neke preocenjenih rezultatov, le kaj mi je bilo tega treba, ne. Ker mi to škoduje, ne, za nek ugled, ampak pismo Ljubezen do resnice pa vendarle tista, ki mene natera, da moram narodu povedati ene stvari, za katere mislim, da morajo biti povedane, ker to na nek način malo sicer peče, ne, ampak ima pa tudi koristi ali pa precej koristi, ne. Včasih je treba parhezijsko, neustrašno, udarno govoriti, ker ima ta spoznavni kontekst dolgoročno gledano pozitivne učinke na družbo. In v tem kontekstu bi pa rekel, mi je pa vzor Duci Simonovič, ljubodrag Duci Simonovič, ta košarkar, eden od štirih radikalnih kritikov športa, kot je izluščil iz svetovne filozofije športa Leo Kreft v tem predavanju, ki ga obdelujem, ki ga tudi zavrtim, vse te moje kontekste. Ta Duci se včasih zjoče tam na Balkaninfo in na dvakrat, trikrat sem ga videl, kako je jokal tam na intervjuju. Ne? Upam, da se meni to ne bo zgodilo, čeprav mi gre včasih na jok. On je tudi besen.
Njemu so vzeli mikrofone, mu izklopili elektriko, ne, cenzurirali. Vem, da imam jaz na svojem kanalu njegov odsek nekega predavanja, ko je bil še na YouTubu. Zdaj so to predavanje njegovo mahli, ampak ta odsek sem ga, pa jaz gor dal, ga pa dobite na mojem kanalu, govori pa o ženski košarki, o lezbikah v košarki, o pederih, kako se on izraža v teretani, kako smrde ovi, valjda so me pecali, šta ja znam, tako govori, prisrčno, udarno. No in po tej plati mi je, po tej udarni parhezijski plati mi je nek vzornik, ne. Čeprav, če bi se soočil z njim, bi mu lahko par krepkih povedal, ker on pa žali, recimo, in Divca, in Džokoviča, obsoja, ukvarjanje s športom, ne. Mislim, da se je zdaj celo v Boga zatekel, ne, 10 let nazaj, ki je bil gost pr Mili Alečković, ki je bila še Nikolić. Mila, kde si dobila Boga? Šta češ sa Bogom? Nema Boga. Se mi zdi, da je takrat tako govoril. Zdaj so tudi ta intervju menda umaknili, ampak bolj zato, ker Milo Alečković, ne, poskušajo diskreditirati, ker tudi ona je pa skrenila v tej COVID krizi. Skratka, oktobra 2013 me je tale Lev Kreft postavil ob bok temu srbskemu filozofu, bivšemu košarkarjevu, Ljubodragu Duciju Simonoviću, kar se meni zdi v čast, ne, v čast biti ob teh še ostalih dveh kritikih športa, pa Duciju, jaz si to štejem v čast, ne. Zdaj pa bi poslušali ta prvi posnetek, kako je Lev Kreft zastavil tega oktobra 13. leta v srbskem filozofskem društvu. Dajmo si tole poslušati. A to so Ljubodrag Simonović, Jean-Marie Brom Francus, Roman Vodeb Slovenac i Douglas Kellner Amerikanac. Svako je malo drugči. Evo, zdaj bom pa jaz nadaljeval z Levom Kreftom. Na tem odmevnem 9. kolokviju je ta Škerbić Hrvat Krefta predstavil kot pionirja slovenske filozofije športa. In zdaj to je tisto, kar mene pa moti. Ne? Mislim, pa ne zato, ker je bil ljubosum, zavisn, karkoli. Mato Škerbić je rekel, da se bo ena od filozofskih nagrad v rangu Evrope podeljevala in bo imela ime po Levu Kreftu. Ja, ena od dveh, druga naj bi pa bila po Jimu Perryju, to je pa en Anglež, mislim, da je bil mentor Milanu Hosti pri njegovem doktoratu. Mene je zmrzilo na samem predavanju, ne. Jaz nisem hotel tam ugovarjati, ne, čeprav je Škerbić ko malo pogledal pazljivo, če bo kjer znorel, ne, znorel bi lahko jaz, ne, pa sem se vzdržal zaradi bontona, ampak zdaj pa ne moram biti tiho, po enem mesecu sem si pa uredil misli in snemam tale video, ne, tale debel mesec mi je mal zalet v intrapsihični realnosti, mi se mi en hud bes dogajal, ker tole ni moralno prav, po Levu Kreftu se mednarodna nagrada za filozofijo športa ne more podeljevati. Zato, ker si on tega ne zasluži. Sorry, ker moram to povedati, pa biti nevljuden. Preden preberem kaj sem temu Škerbiću povedal, ne, bi bilo dobro še kaj poslušati, kaj je Kreft govoril o meni, pa tudi o Duciju, ne, ki je tudi Evropejc. Ne. Po njem se lahko nagrada imenovala. Ne. Mi smo bili, recimo, 4 radikalni kritiki športa, čeprav se jaz nimam za, mimo grede rečeno, za radikalnega kritika športa. Naj pa vendarle dodam, da je bilo takratno Levovo Kreftovo predavanje, kar, bi rekel, konsistentno,
z repom in glavo, eno najboljših, kar sem jih jaz slišal, kljub temu, da je tam mene malo namočil, ne, za mojim hrtom je govoril o meni na malce slabšalen način, ne, da sem nek alternativni zdravilec tam, ne. Mislim, alternativno, kot da me tam zagorevcem primerjal, pa z onom Ernstom, IQ metoda, brežiška šola šarlatanov. Ampak ok, je pa izluščil, da sem jaz na dveh frontah zastavil svojo filozofijo športa. Ne. Ena je bila na področju ideologije športa, šport kot ideološko sredstvo nadzora, regulacije, discipline, se pravi, zagotovo je malo prebral tolo knjigo ideološke paradigme v športu, ko poseže vmes država. November 1999 je ta knjiga izšla, z letnico 2000. Tukaj je moj magisterij na sociologije kulture, se pravi, subjekt v ideologiji športa. Zdaj druga fronta je pa tale, ne? Je pa ta moja psihoanaliza športa. 2005. leta je bila še tale knjiga izdana in jaz se spomnim, da sem Levu Kreftu knjigo poslal, pa sem tako namignil, ne zato, da mi jo vi spreminjate, ampak zato, da kakšno rečete. In on se je takrat zelo tako, rekel, z levo roko, ali pa slabšalno bom rekel, odzval na to mojo željo, da tole malo prežveči. Seveda ni štekal nič, ker nima pojma o psihoanalizi, no vsaj tok ve, da ve, da me Lacanovska šola psihoanalize ne bo sprejela. Medse, to je vedel, ker on ima sem Lacan, Žižek, Alenka Zupančič, samo Lacanovce blizu spustijo, ne sicer vse, Nino Kranjik zagotovo ne, zato ima tam vojno, ampak pustimo to vojno. Se pravi, Kreft je izluščil, da jaz obdelujem tudi latentno strukturo športa. Športa seveda skozi optiko psihoanalize in skozi seksualnost. Ne. To je pravilno izluščil. Ni pa dojel, da jaz v osnovi pa športa pa ne kritiziram. Jaz ga ne kritiziram. Jaz bi rad o športu nekaj pametnega povedal, ker bi rad vedel, kaj šport v resnici je. To je moja ambicija. Duci pa kritizira, žali šport, žali športnike, vseka po kubertenu, po olimpizmu pa tako naprej. Jaz tega ne delam. Tako da mislim, da tukaj je Kreft malo mimo sekal, ampak dajmo si poslušati ta drugi posnetek. Ovo je tu Roman Vodeb, ko je verovatno nepoznat. Osim v Sloveniji, a v Sloveniji je dosta poznat. Poznat je zbog toga, što je nije poznat po tome što je bio vrhunski gimnastičar, pošto mu je karijera ipak davno prošla. Bio je trener, diplomirao na fakultetu za sport, pa onda iz kinezioloških nauka magistrirao, onda se okrenuo humanistici iz sličnih razloga kao Simonovi zbog kritike sporta. Znači, to su ljudi koji dolaze iz sporta. Simonović i Vodeb. Ali Vodeb je ušao u psihoanalizu. Došao u dodir slovenačkom teoretskom psihoanalizom koja polazi od Slavoja Žižeka i tako dalje. Međutim, to mu se nije sviđalo. Postoje ortodoksni Freudovac u svom razmišljanju ortodoksni. Napisao je disertaciju sa područja psihoanalize sporta, ali nigde nikad nije mogao da nađe nekoga ko bi je prihvatio da je odbrani, zato što teoretski psihoanalitičari slovenački u svojoj školi ne dozvoljavaju druge tipove interpretacije i što ima u tim njegovim tekstovima i problematičnih stvari. Pojavio se onda kao čovjek koji je neprestano na televiziji komentarisao sport i izazivao timo puno naravno odziva, što mediji vole, odziva zbog toga što je tako pričao o sportu da su se sportaši ili teoretičari sporta, kineziologi i tako dalje ljutili. Od 2007. godine, zato je samo još samo zaposlen istraživač, savjetnik i čak terapeut je postao na kraju. Znači, para lekar, njegove knjige su o ideološkim paradigmama, sport kroz psihoanalizu, subjekt u ideologiji sporta, interpretacija sporta 2005. godine. Od onda nadalje se bavio više tim komentatorstvom,
in na kraju se bavi v stvari lečenjem psihičkih problema na alternativni način. Zdaj bi pa tukaj v hrvaščini, prevedel sem si ga malo tudi z Googlom pomagal, pismo Hrvatu Škerbiču, Mato Škerbič, predsednik Evropskega nekega združenja za filozofijo športa, in takole sem zastavil, ne, hrvaško bom govoril. Možda neće biti krivo ako znate da Jernej Pisk moj referat o kritiki Suica i njegovog Suicovog Murna, znači Grasshoffersa, nije htio objaviti na YouTube kanalu. Leo Kreft nije pustio. Ovo je stvarno nemoralno i nedopustljivo. Ali ne pišem vam zato, nego ne znam kako da počnem. Mislim da je moralno ispravno podučiti vas, vam saopštiti da se istinsko, šta se istinsko dogodilo sa slovenačkom sportskom filozofijom, odnosno filozofijom sporta u preteklih 30 godina. Za početak vam kažem da je Lev Kreft prilično nevažan dio cijele ove priče. On ni pošto nije pionir filozofije sporta u Sloveniji i nemojte žuriti i ne dodijeliti nagrade bilo kome koja bi nosila Kreftovo ime, jer ćete se smiješiti. Kreft bi inače volio ovo jer ima neke narcistične sklonosti. Leo Kreft je cijeli život bio režimski političar, ljevičar, marksista, kandidirao se i za predsjednika države godine 2002. godine. Najblaže rečeno, o sportu nije imao pojma dok ga nisu politički angažirali neki ljudi da suzbije moju filozofiju sporta, ideologiju i psihoanalizu sporta. Mi, Slovenci, ni nemamo nekog pionira sportske filozofije, odnosno filozofije sporta, nemamo. Da je ova titula ikome pripadala, to bi bio ja. I ne po mom mišljenju, nego po mišljenju nekih stvarnih poznavaoca realne situacije ispred 30 godina. Leva Krefta su drugi politički angažirali zbog mene, a on je samo pristao na taj angažma. Trebao im je neki akademski filozof akademik sa DR doktor titulom, koji zna bar to da je lopta okrugla, i sjetili se i dobili Krefta. I evo, Kreft je po tom putu uskočio u ovu farsu. Katedra, znači odsjek za filozofiju sporta na fakulteti za sport, je osnovana zbog mene. To svi znaju i da su iskreni priznali bi. Ali ključni poznavatelji situacije tada već su umrli. Prije svega Janko Strel, onda je tu Silvo Kristan, rođen 1936. taj još živi, valjda. Herman Berčić, rođen 1941. No, stvari bi mogao pojasniti i tadašnji dekan iz vremena osnovanja Katedre za filozofiju sporta, Bojan Jošt, tu je Ivan Čuk. U filozofski najburinijim vremenima ja sam pisao najupečatljive tekstove o filozofiji sporta, a Lev Kreft bavio se politikom i želio je postati Kučan, odnosno predsjednik države, na izborima 2002. godine. Sad kad je u mirovini, kad su ga svi zaboravili, htio bi postati filozof sporta. Užas, odvratno. Tako pišem u tem pismu Matu Škerbiću. Meni se ne osuđuje ni gledati u oči. Pogledajte
si ovaj Kreftov video, odnosno predavanje u Beogradu iz listopada, oktobra 2013. godine, u kojem priznaje da se filozofijom sporta bavi već 15 godina, a ja od početkom 90. godina 20. stoljeća. Znači više od 30 godina. A sad sami presudite i zaključite koliko Krefta treba evropska filozofija sporta, sa obzirom da je tu Duci, Simonović i ja. Mislim, prvo na kozlanje nije šlo, ni gre, da moram na takšen, paradoksalen, parhezijski način pisati protestna pisma, da tisti, ki bi morali reči, ej, čakajte malo, Kreft pa ne more dobiti ime za svojo nagrado filozofsko na področju filozofije športa na evropski ravni. Mislim, to je pa paradoks. To je tako, kot če bi nagrado za, ne vem, nekoč bomo imeli Žižkovo nagrado, sam še umret mora, ne, mogoče bo celo Preširna zamenjal, kot če bi to Žižkovo nagrado dobil, ne vem, Dušan Rutar, ki se je tudi nekaj šel, neko psihoanalizo, filozofijo. Mislim, Slavoj Žižek bo imel svojo nagrado. Nihče drug, tudi dolar jo ne more imeti. Žižek jo lahko ima. Pa pustimo zdaj, koliko si jo zasluži, ampak tako vreden je na svetovni ravni. Tako odmeven je, ne? Ker je pač nekaj dal od sebe. Ne? In pa sem jaz temu Matu Škerbiču prilepil še ta link na to beograjsko predavanje. In te izseki so tukaj, ki se tičejo mene. Ne? Tretji del bomo zdaj poslušali, kjer Kreft govori, sej ne brca v temo, ne, ne brca glih v temo, ampak precizno pa tudi ni izluščil iz mojega opusa tisto, kar bi jaz dal. Ne? Seveda me ni vprašal, ne? Dejte mi povedati, ali pa dej mi pove, kaj naj o tebi povem, ne? Ker se mi zdiš, da si res, kako bi rekel, kritik športa. Ne, nič ni tega. On je za mojim hrbtom šel v Beograd, ne da bi jaz vedel. Ni pa vedel, da se bo to snemalo, pa znaš to na YouTubeu. In tega predavanja v Sloveniji nikoli ni imel. Nikoli ni predstavil. Za mojim hrbtom je to delal. Jo, kako perverzno. Jaz se pa upam na glas povedati tudi oči vsakemu, kaj si mislim. Vse ima neko straho spoštovanje, vem, ker se soočima, ker tam neki ne ve, kaj bi od muke. Ne, na zadnje je prav, da se me malo boji, ne. Bil je ciničen, kritičen do mene, na neki točki, ne, čeprav je povzel me, mislim, ne moram reči, da me ni povzel, približno pravilno. Dajmo si zdaj tole poslušati. Roman Vodeb je psihoanalitičar, kao što smo rekli, i on kaže da bez angažovanja psihoanalize epistemološki je diskurs o sportu mrtav, znači on govori o epistemološkom diskurzu koji se samo kroz psihoanalizu može proći. Ono što on napada kao ideologiju je uzročno-posljedično povezivanje sporta i zdravlja, jer sport je tu zbog užitka koji donosi u onom edipskom trokutu u kome, evo, sin oče, tražio bi stvari oca da skloni, hteo bi da ga ubije, ali pošto to ne može, on oče njemu da se sviđa, da mu se dodvori, dodvorava mu se na način, da kažem, snage, takmičenja, dokazivanje svoje moći i sposobnosti, to je sport, a povezivanje sporta sa zdravljem u stvari je surogat, jer i sport i nije uvek zdrav, Vodeb to dobro zna, je bio vrhunski gimnastičar, tu su samo ozlede koje te prate posle do kraja života, ali to se radi u stvari zabludom koja je na neki način posljedica toga što te ideologije su usmerene protiv užitka. One se užitka plaše i plaše ga se opravdano, jer ta libido znamo da je opasna stvar od Freuda, i zaobilaze to da je sport u stvari ovde kao, da kažem, jedna relativno pacificiran način ispoljavanja libida u socijalnom okruženju. Te želje. I takve fiksacije
na nešto drugo, što bi utemeljilo sport kao, da kažem, blagotvornu, dobrotvornu stvar, a ne libidinalnu, dolaze i same sportske ideologije. Ja sam rekao šta su filozofi sporta radili, uzdizali su sport zato da bi uzdizali sebe. To rade i svi drugi, naravno u svim naukama, to nije ništa novo. Znači, to je ta spontana filozofija naučnika, vidite, da uzima iz Antisera. No, torej, gdje zdaj s tim ta šport, primjer, tu pa tam še kaj rečem, ne, drezam v kaka sršenja gnezda, bolj sem aktiv na politološkem področju, rasturam v politični analitiki, ker si upam, ne, psihoanaliza je miselni koncept, kjer lahko rasturavam v politiki, od Goloba, Musarce do Urške Klakočer Zupančič in še koga, jih lahko profiliram, obdelam, ker je to moralno prav, ker narod mora par stvari slišati in če ne drug, bom to jaz povedal, ne. Šport pa tu in tam focnem še malo, ne. V mestu tudi kako umetnost obdelujem, ne, ker tale Arjan Pregl s tistimi packarijami pač ne bo umetnik, ne, po mojem videnju in se sklicujem na Freuda. Zdaj bi vam jaz najraje predstavil, ne, ker je Kreft na tej tapeti, Kreftov referat na tem folokviju, o varu, ne. Mislim, mene bilo sram, če bi jaz imel tak referat, kot ga je imel Kreft o varu. To je bila gostilniška, ne, ni bila gostilniška debata. Kreft je sicer nekaj povedal, ampak nek, to bi imel lahko tudi srednje šole, tak referat za, ne vem, za maturo. Če bi mogoče prišel skozi tam, ne. 20 minut je govoril o varu, potem je bila pa gostilniška debata, ki bila lahko tam čez cesto v Slovanu. To so se, to so kar vsi tam, vse jih ni bilo velik. To so razpravljali kot tek foteljski selektori, ne. To, kot da še dva, vsak dve flaše pira bi tam imel, se napil, pa bi pa bila debata do jutarnjih ur. To sem jaz tudi rekel, sem rekel, čakajte malo, to gremo mi v Slovana, pa demo žnarat do zjutri. Pa to ni filozofska razprava. Jaz bi lahko par stvari o varu povedal, ampak se mi ni zdelo vredno, ker je to zašlo v neko slepo ulico, v gostilniško debato. In sem rekel, čakajte malo, demo nehat zdaj to govoriti, ne. Tudi Olga, ne, me je razočarala. Pa jo skozi, recimo, ne, da jo kujem zvezde, skozi jo tako spoštujem, analitična filozofinja, ne brca v temo, ne. Mislim to, da je Jeriču Krefta, torej Suica, spet predstavili kot nekega poznavalca filozofije športa ali pa pionirja fundamentalnega, pionirja filozofije športa, to je zamerim, ne, ker se to zdaj predvaja, ona je subjekt, za katerega se predpostavlja, da ve, in študenti, ko to poslušajo, ko dobijo to servirano, mislijo, če Kreft reče, če Pisk reče, če Olga Markič reče, potem je pa to že dobra knjiga. Ne, figo, ni dobra knjiga. Knjiga, ki jo ne smete prebrati, zato da boste normalno razmišljali. Mislim, kritično razmišljali o športu. Ne? Tudi, rekel, o duši in telesu ta dualizem, ki ga je furala filozofsko Olga na tem predavanju, mi ni bil ravno všeč, ne. Jaz sem celo rekel, pol na koncu bodo še kaj, pa je bilo vse tiho, sem pa rekel, čak, zdaj bom pa jaz rekel. Jaz predavam tem filozofom, torej trenerjem o filozofiji športa, selektorjem, tam na nekih malo višjih nivojih predavanja, ne. Tam rečem, zdaj, če bi to trenerji, selektori poslušali takole predavanje, bi debelo gledali, pa ne bi noben nič razumel. In glede na to, da je košarkarica, pa kar je Dončić takrat ene pike devil, sem rekel, če bi Donke tole poslušal, ne, Luka Dončić, se režil, debelo gledal, ne debelo gledal, on bi kar režil se, bi rekel, a čist na čist sem razumel, ko je hotela povedati, ne. In sem, pa ona, ja, takšni smo filozofi. Ne, bote filozofi taki, da vas bo kmet razumel, ko hočeš povedati. Ne pa duša in telo. Duša je verovanski kontekst, koncept. Govoriti o duši in telesu danes, v povezavi s športom, se da pa malo bolj udarno, kot kar je bilo tam povedano. Ne? V smislu, da se je treba zdaj ukvarjati s pojem zavesti, samozavedanja. Ne, avtorefleksivnega samozavedanja. Mislim,
ne da se meni zdaj pa še v duši in telesu govoriti, pa bi lahko, pa mogoče celo kdaj bom, ampak tole filozofsko natolcevanje, ki je modno na filozofski fakulteti, pa pač meni ni blizu. Ne. Pustimo zdaj Descartes, pustimo Platona, in Olga Markit seveda te kliče na pomoč. Skratka, dajmo poslušati še tale četrti posnetek beograjskega predavanja, kjer se je pa Kreft pravilno odzval, torej pravilno odzval. Mene je izluščil, da sem poznal v Sloveniji potem kot radikalni kritik ženskega sporta, to se pa strinjam, ker ga pojasnjujem skozi zavidanje penisa, Oedipov kompleks, kastracijo, in kot pravi Kreft, sem postal zaradi tega slaven, vse splošno poznan in tudi osovražen, ne, kdo bo pa mene zdaj pa sprejel, ne, kako je že on rekel, da je žene v sportu so došle sa nekom greškom, kaže Vodeb. Ne. In to podarja, da se v estetskih športih te ženske lahko dobro znajdejo, ampak te faličih možatih pa sa nekom greškom. Tu me dober povzel. Dajmo ga poslušati. No. Ali to protivreče dolazi do nekih stvari, kakva je recimo ova kod Vodeba? Vodeb proizilazi iz psihoanalize, govori o sportu kao užitku, ali njemu naravno su žene bića koja nekom greškom ulaze u sport. Sport nije za žene. Ima par sportova koji su za žene. Ne znam, klizanje umjetničko, ritmička gimnastika, znači ono što je estetski sport. A ne ovaj pravi ciljni sport u kome samo krajnji rezultat, bez obzira da li si ga postigao u okviru pravila, ali bez obzira da li si ga postigao lijepim potezom ili ružnim potezom, nema veze, gol je gol. Ne? Koš je koš. I sad on kaže, žene ulaze nekom greškom u sport, one bi trebale seksualnom privlačnošću da se bave, pošto je to njihova psihoanalitička primarna situacija, a one se pretvaraju u muškarca. Potpuno je jasno da ovakav komentar u naše vreme, u našim posljednjim decenijama, je izazvao naravno veliki sukob između Vodeba i feministkinjama, pa i nefeminističkih sportašica i tako dalje, i u stvari ga to proslavilo. Time je postao vidljiv. Kreft potem še sklene, da je zame ideološka manipulacija v športu nekaj sprejemljivega. Pismo, jaz to ne vem, da to tako govorim. Jaz ne govorim tako. V teh knjigah svojih ne. Mislim, tle so še druge knjige. Jozus, no, to so nekaj, vse sem to prežvečil. Ena je Piskova, en tale zbornik, Milan Hosta iz leta 2000, Rajko Šugman, ta je bil moj somentor na drugem magisteriju, na sociologiji kulture, ta je neka tuja, pa Jerner Pisk še. To je zvečim, ampak to ni nič dodane vrednosti v tem. Ne? Skratka, Kreft v teh 10 minutah, vseh teh... naj za konec še malo povem, da je Kreft mene malo ponesrečeno povzel tako, da je rekel, da je zame ideološka manipulacija v športu sprejemljiva, prihvatljiva, kot se je izrazil. Ampak tega jaz nisem na tak način rekel. Jaz sem rekel, da naj država pusti šport športnikom, naj se oni ukvarjajo z užitka, s športom, če so pa pri tem še malo krotki, pa naj to državo tako razveseljuje, ne? Ne smejo pa delati plane in načrte in ljudem spreminjati miselnost, jim žugati, bodite športajoči, da boste zdravi. Ne. To sem rekel, da ne sodi v ta družbeni trenutek, da je to anahronistično, ampak pustite športnikom, da se sami krotijo, kakor se pač krotijo s tem športom, ne pa delati nekih ideoloških načrtov v smislu regulacije, discipline, v smislu nadzorovanja ljudi. Ne? Se pravi, to ni za mene glih prihvatljiva manipulacija. Ne? Mislim, na to se pristaja, ne moš pa delati na črto strani države, kako boš ti
krotil narod s športom, pejte vsi na kolo za zdravo telo, pejte vsi v hribe, ciciban planinec, ne vem, žoga je tvoja droga, voda za vse, puste država, primeru ponujajte, ponižno pričakujte, da se ljudje ukvarjajo s športom, ne pa delati skrbno načrtovane ideološke plane, ne, ne načrtno manipulirati z ljudmi, športajočimi, ne. Res pa prav, da je za mene manipulacija prihvatljiva, tega jaz nisem rekel, ampak tale neka divjost pa nedoslednost mene pri kreftu ne moti toliko, ne. V teh 10 minutah se ni mogel, boh ve kaj povedati, ne. Me pa moti recimo, in to je bistvo tega mojega današnjega videa, je pa v tem, ne, da je kreft imel do mene straho spoštovanje. Ne? Imel ga je. In ve, kaj jaz sem na področju filozofije športa. Kaj sem bil, da sem začetnik, oral ledino, povedal ključne stvari, udarno, epistemološko prelomno. Zato sem prelomen mislec na področju filozofije športa. Ne? Ne bom rekel, in po meni bi se morala imenovati nagrada. Ne bom tega rekel. Se niti ne želim. Ne? Ampak po njemu se pa tudi ne more Evropska nagrada za filozofijo športa imenovati. To je pa, mislim, paradoks par excellence. Ne? In Škerbiču sem to pač povedal. Zdaj, naj bo po Duciju. Ne? Duci pa je nek tak, sam škoda, ker še živi, oziroma sreča še živi. Naj bo nagrada, mogoče, nagrada po Viktorju Morniku. Ne? Ivan Čuk bi ploskal, če bi se Evropska nagrada imenovala po Viktorju Morniku. Ne? On je edini, ki bi si mogoče zaslužil, da se neka Evropska nagrada imenuje po Viktorju Morniku, ker ne nazadnje je veliko napisal, ni bil ravno filozof športa, bil je ideolog sokolskega gibanja. Ampak je, zakaj moramo zdaj neka imena imeti? Ne? Dejte tiste nagrade, če mislite, da jo rabite podeljevati. Ne? V glavnem, kdo sem jaz, da bi sodil, ne? Podal sem neko svoje mnenje, škoda se mi zdi, da to predavanje ni nikoli v Sloveniji predaval. To bi bilo danes, za danes vse. Take it or leave it. Se upravičujem še enkrat, da sem to povedal za konici, pa poslušajte še dva odseka, zadnja dva odseka Kreftovega predavanja iz leta 2013 o radikalnih kritikih športa. Čau. Za Vodeba je manipulacija nešto prihvatljivo. U onom smislu, ukoliko je društvo uvek u opasnosti od ovih izvornih konflikata, izvornih situacija u odnosu na oca, i da zbog toga, naravno, društvo može da se pacifikuje samo nekim manipulacijama želje za tim užitkom. Prvi užitak koji želimo je smrt oca, pošto to ne ide, pokušavamo da postanemo nešto što se ocu sviđa. I to radimo posle ceo život. To je već manipulacija, je to prenos na drugo polje, a društvo treba time još dalje da manipuliše, da bi se pacifikovala ta mogućnost da se društvo raspadne, koja proizilazi iz tih opasnih libidinalnih, da kažem, potisaka od da kažem, erosa do tanatosa. E sad, ako pogledate askeza, čistunstvo, disciplina, podeljena žrtvovanje, patna, hijerarhičnost, ono što Brom i Simonović kritikuju kod sporta, jeste ono što Vodeb prikazuje kao pravi razlog za sport. To je ono čime se dokazuješ ocu. Znači, ono što je kod Vodeba dokaz muškosti zbog koje žene, ako se bave sportom, postanu muške žene, ono je kod Broma dokaz za sublimiranu homoseksualnost. E tu je to ona protivrečnost koju bi vredelo u sljedećem koraku istražiti. Zašto na tragu, ipak da kažem, prosvetiteljske kritike, na prosvjetiteljstvo vezane i na novu levicu vezane kritike sporta, ovakve stvari dolaze, a mislim da to nije slučajno.
E sad, kod opijuma naroda, i time ću ja to ovo da dovedem na završetku, svi to upotrebljavaju, ja to sad neću dokazivati, Brom ima celu glavu o tome, Simonović vidite da upotrebljava, Vodep sam izraz ne, ali on kaže o, narodu treba dati opijum, to je poželjno, logično prema onim ranijim stvarima koje smo spomenuli.